Dame in gospodje, reporter Milan sem ponovno na sledi resnice. Za nami je vikend, ki je bil precej naporen za vse ljubitelje dobre ali pa malo manj dobre kapljice, namreč za nami je Martinovo in prav gotovo so v noči sobote na nedeljo imeli največ dela naši vrli može postave policaji in zato smo seveda tudi danes v studio povabili vodjo nočne patrulje, z nami je gospod Šumandl, bili smo z njimi tudi na terenu v soboto zvečer, pa najprej gospod Šumandl, lepo zdrav in takoj na začetku bomo začeli, če se ne motim, z enim izmed najtežjih primerov sobota. Ja, lepo pozdravljeni, nekako kljub vsem prekrškom in mandatnim kaznim, ki sledijo tem prekršiteljem, lahko v bistvu dokaj vesel povem, da ni bilo nekih žrtev od prejšnje leta, ljudje so kar pazili, oziroma naše patrulje, ki so bile res pogoste, so verjetno preprečile tudi najhujše. 39-letni MT, ki smo ga obravnavali, sicer se je obravnaval sam, ker se je pripeljal, kjer smo mi imeli zasedo, kot pravimo temu, ko pač po noči ostavljamo, se je pripeljal sam, skočil z avta in rekel, da ga lovijo Romuni, da ga po celem teznu Romuni preganjajo, takoj se je mojemu namestniku zdel sumljiv, takoj ne, po dveh minutah se mu je zdel sumljiv in z njim smo po velikih mukah opravili tudi kontrolo stopnje alkoholiziranosti in ugotovili 3,2 promila v krvi, kar je že precej smrtno. Spal pa je kar na parkirišču v avto in verjetno ste z njim opravili razgovor. Ja, z njim smo napravili tudi kratek razgovor, pa predlagam, da najprej prisluhnemo posnetku, pa potem se skupaj pokomentiramo. Torej, nahajamo se na enem izmed parkirišč tukaj v Mariboru, kjer so pravkar organi obravnavali občana, ki je več kot očitno vinjen. Napihal je več kot 3,2, tako je pokazal vsaj alkotest in zdaj bomo k temu gospodu tudi pristopili. Halo, gospod, je spite? Ja, Romun, boš malo? Malo duge pese, ne? Ja, gospod, očitno ste še pod vplivom tekme in fantastične zmage naše reprezentance, ampak zdaj ste tukaj na parkirišču v Mariboru. Kaj je zdabo, Romun Nori? Jaz sem golj dal kako parkirišče, zdaj slavimo. Ja, čestitke, torej še enkrat, gospod Osterc, ampak policija vam je odzela vse dokumente, napihali ste, kar konkretno bi lahko rekli, se zavedate zdaj posledic, oziroma kaj vam sledi? Kaj vam sledi? Govorim, moramo igrati neodločeno, pa gremo na svetovno. Mir mi, daj. Ja, ampak super, ja, bomo šli na svetovno, ampak gospod, vi ste ostali brez vsega, vse so vam pobrali. To vas bo stalo. Kje ste bili v bistvu, kaj ste počeli danes večer? Prvo sem delal tu v tamo, ko avtobuse se zdavljamo, pa sem igral na padu. In kaj boste zdaj, kdo pride po vas, ste poklicali, koga vam pokličemo? Jaz sem doma, pa i vun z mega stanovanja, ker mi je slabo. No, očitno, gospod, ki se je imenoval krg Milan Osterc, ni sposoben karkoli povedati, gremo počasi v studio spet in pokomentirati vse skupaj. Ja, gospod Šumandl, to je bil torej ta, recimo mu, da po vaši tudi en izmed najhujših prestopnikov, očitno je bilo zelo veselo, ne? No, sedaj moram reči, ta prestopnik je bil kar simpatičen, dobro, vse skupaj se bi lahko končalo tudi tragično, namreč vi veste, da se je človeku dobesedno že mešalo, namreč tudi nam je trdil, dobrih 25 minut njega pustijo, da ima že letalo za Romunijo, da more iti, da je oster, da je napadalec in kaj vem, kaj jaz vse, dobro, da je eden od naših patrulij se na šport spozna, pa vejo, za kaj se gre, tako da ga nismo tudi bolje resno prijeli. Ampak se pravim, hvala Bogu, da je bilo to tako, kot je bilo. No, sicer pa to verjetno ni bil osamljen oziroma sam primer, ki ste ga obravnavali. Se je zgodilo še kaj zanimivega? Torej, za čuda leta smo imeli dost primerov, ko so se ljudje nepravilno oziroma neprimerno obnašali na javnih mestih, seveda tudi pod vplivom alkohola, ampak avti so bili v mirujočem stanju. Tako smo v bližini Ptuja opazili občana, ki je skoraj dan na glavnem trgu ob dveh ponoči občeval z tamkajšnjo vinsko kraljico, ne vem, zdaj bivšo ali letošnjo, glavnem vsem pred očmi. Naša patrulja se je po 20-minutnem opazovanju odločila, da mu stopi na prste oziroma
pač da mu stopi, da prepreči vse skupaj. Tudi na Ptuju so te polovjake, to so ti svinski sodi veliki, so zahakali za avtomobile in so se vlekli po Ptuju, tako da je bila to malo galama. Drugač pa, vse pravim, razen takih teh nočnih veseljakov ni bilo kočega dela za nas. Hvala lepa, gospod Čumandl, torej to je bila še ena resnica. Dam in gospodje, do jutri ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.